In se mi zdi, da bi to, kar sem vse povedal, samo strnoveno. Jezus se rodi lahko v našem srcu, ampak se ni rodil. Da pa ima prostor, moramo pa marsikatere stvari odstraniti. Odstranjuje pa preprosto tako, da si dajemo čas tudi zase. In v povezavi z Kristusom potem lahko delamo dobro. Če se bomo sami znali umiriti, pa si vzeti čas, da bomo, kakor sveče tukaj pred mano gori, tudi mi dajali toploto in svetlovo, potem bomo tudi mi to, kar je Kristus v svoji hvalnici, v našem sveči, pa izpovedujemo. Ne? Celo krivda je lahko srečna, ki nam je dala takega in tako velikega odrešenika. In jaz bi zaključil s tem, da tudi recesija je lahko srečna, ker nam kaže na bistvo, kaj je pravo bogatstvo. In za kakšno bogatstvo v rast Božjega kraljestva se nam